Direktorski položaj je zasedel med epidemijo COVID-19, torej v času nove realnosti, ki jo je bilo še toliko težje razložiti uporabnikom VDC-ja. Tukaj gre velika zahvala zaposlenim, ki so si res vzeli veliko časa in energije, da so jim razložili, zakaj je potrebno, zakaj se zdaj kar naenkrat ne smemo objemati, zakaj se ne smemo rokovati na način, kot smo se prej, zakaj je to pomembno, da se še bolj umivamo roke, zakaj je treba zračiti maske in tako dalje. Določeni ukrepi še vedno veljajo. Imamo še vedno obiske, ki morajo biti naprej najavljeni, vedno obišče lahko samo ena zdrava oseba, vse obiskovalce zmerimo temperaturo, podajo tudi izjavo, smo pa v skladu z navodili ministrstva in NIJZ sprostili možnost odhoda domov in vrnitve teh, ki bivajo v našem zavodu, potem domov in nazaj k nam. Med epidemijo so ukinili mizarsko delavnico, odprli pa novo ustvarjalno delavnico. Sicer pa se v VDC-ju soočajo s prostorsko stisko na več ravneh. Med drugim, kako organizirati delo v dnevnem varstvu. V enoti v Trebnjem načrtujejo izgradnjo dodatnih prostorov, vredno okoli 1,2 milijona evrov. Trenutno smo tam tudi v fazi pridobivanja DIP-a strani ministrstva. Vlada je žal sprejela sklep, da se vse investicije zamrznejo. Mi smo se kot zavod odzvali, smo jih pozvali, da kljub temu dajo naprej našo investicijo kot nujno, prioritetno. Žal uradnega odgovora še nisem dobil. Težave so tudi pri zagotavljanju sivih in rdečih con v skladu z navodili Ministrstva in Nacionalnega inštituta za javno zdravje. S tem povezano je pomankanje kadra. Kadrovska podhranjenost, ko dodaja, se je pokazala tudi med epidemijo, ko so morali zagotavljati 24-urno prisotnost delavcev večjemu številu uporabnikov. Zavedati se moramo, da naši uporabniki se starajo. So uporabniki z večjimi motnjami hkrati kombiniranimi in je če dalje težje delati z njimi. Kader, normativ je pa isti že vrsto let, no, in to ministrstvo opozarjamo, tudi ustanovljena je delovna skupina, pripravljajo se novi standardi in normativi, upamo pa, da bo čim prej tudi šlo vse skozi in da dobimo dodatne ukrepitve. V institucionalno varstvo je sicer vključenih 85 uporabnikov na treh lokacijah, v dnevno varstvo pa še 83 zunanjih, za vse skupaj pa skrbi 91 zaposlenih.